Lep pozdrav na UPI Ljudski univerzi Žalec. Danes je prav poseben dan. Zakaj? Zato, ker praznujemo, predstavljamo projekt Čebela bere med. In jaz bi najprej citirala, prebrala Alberta Einsteina, ki je dejal takole. Če bi čebela izginila z obličja sveta, bi človeku ostalo ne več kot 4 leta življenja. Nič več čebel, nič več opraševanja, nič več rastlin, nič več živali in nič več človeka. Zelo sem ponosna, da smo lahko UPI partner skupaj z medočinsko splošno knjižnico Žalec in našimi vodi Razvojno agencijo Savinja. Hočemo spodbuditi ljudi tukaj v Sloveniji, na splošno, v svetu, da skrbimo za naravo, s tem skrbimo za čebele. Bistvo tega projekta je, da ozavestimo vse generacije, kako pomembne so čebele. Tako se je v sredo 14. aprila na UPI Ljudski univerzi v Žalcu odvil osrednji dogodek, ki so ga pripravili v okviru projekta LAS Čebela bere med. Dan je minil v znamenju čebel in medu. Pripravili so likovno razstavo, pripravljali sladice z medom iz različnih držav ter vzporedno v sklopu jezikovnih tečajev v projektu VGC Planet generacij izdelovali poslikave panskih končnic. Še posebej ponosni so na razstavo likovnih del, ki bo na ogled celo leto v času odprtosti UPI Ljudske univerze Žalec. Čebela bere med. Zelo lep projekt. Za mano pa razstava, ki se je delala 6 mesecev pol leta. Kajti nastalo je 100 slik. Vsaka pobarvanka ima 20 sličic svojo tematiko. Pa naj vam pokažem. Prva ima tematiko takšno pravlično, druga so same hiške, tretja so vzorčki, četrta obrazi in zadnja sadje. Mi smo želeli na eni strani pokazati, kako različno je lahko ena identična slika, ali je pobarvana s svinčnikom ali barvno. Tako da bi vas jaz povabila, vljudno povabila na našo razstavo v živo, kajti tukaj je nekaj posebnega, se usedete za mizo, jeste nekaj gurmanske dobrote in hkrati uživate v pogledu na te sličice. Značilnost in tematika projekta je poleg združevanja in prenosa izkušenj med različnimi starostnimi skupinami tudi spoznavanje različnih kultur oziroma narodnosti. Zato so k sodelovanju v projektu pritegnili tudi predstavnice drugih držav. Veseli smo, ponosni v pričakovanju današnjega dne. Danes je gurmanski dan medene jedi različnih držav, kar 10 različnih držav in iz vsake države po več medenih jedi. V živo nam bo kuhal tudi Andrej Slonšak, ki bo pripravil carski praženec z medom in cimetom ter italijanski sladoled s sivko. Obiskovalci, katerih število je bilo zaradi ukrepov v zvezi s preprečevanjem okužbe s koronavirusom na dogodku omejeno in razdeljeno na več manjših skupin, so tako okušali sladice, ki so vsebovale med. Zelo veliko čas nam je kot društvo Ukrajincev Slovenije Bereginja, da smo delček tetljega projekta Čebela bere med. Jaz sem pripravila medeno torto s suhimi slivami, pecivo imenuje se Spartak, ono neke podobne marlenci, ampak je Spartak. Pa še ene medeni puh. Iz samega medu, med je z Ukrajine. Za ta projekt Čebela bere med sem naredila sicer 2 recepta in to šišarki na makedonski način in medena baklava, ko predstavlja Turcija, ker medena baklava je original iz Turcije. Tak da so zelo vkusni, so zelo sladke, pač pridete pa poskušite. Poleg že predstavljenih sladic smo lahko naše brbončice razvajali še z dobrotami iz Italije, Grčije, Češke, Makedonije, Turčije, Kosova in seveda tradicionalnih slaščic Slovenije. Prireditev si je ogledala tudi delovna skupina LAS, ki jo sestavljajo predstavniki 5 sodelujočih lokalnih akcijskih skupin in sicer LAS Zgornje Savinske in Šaleške doline, LAS Raznolikost podeželja, LAS Mežiške doline, LAS Mislinske in Dravske doline in LAS Spodnje Savinske doline.
V bistvu gre za neko vrsto sožitje petih projektov, ki so združeni pod naslovom Čebela bere med, da v bistvu vsak ima neke svoje aktivnosti, imamo pa tudi nekaj skupnih aktivnosti preko projekta. Ne. In razvojna agencija oziroma LAS Spodnje Savinjske, mi dejansko za to območje sodelujemo z UPI, Ljudsko univerzo in pa z medobčinsko splošno knjižnico Žalec. S temi skupnimi aktivnosti, ki jih imamo v projektu, je tudi izdelava čebelarskega kotička in pa izdelava tele slikanice Čebela bere med. V knjižnicah, ki sodelujejo v projektu, želijo med otroke in njihove starše prenesti pomen čebel na naše okolje. Da so čebele res zelo pomembne za naše okolje, pa so in še bodo otroci in njihovi starši lahko spoznali v izdelanem čebelarskem kotičku, izobraževalno-didaktičnem pripomočku, ki bo gostoval v vseh vključenih knjižnicah pri partnerjih v operaciji. Enega takšnih dogodkov za najmlajše z vrtcev so že pripravili v medobčinski splošni knjižnici Žalec. Kot pravijo partnerji v projektu, je glavni poudarek izvajanja projekta na njihovem področju predstavitev pomembnosti branja, živahne razprave in igre. Meseca marca so v okviru projekta izdali še slikanico. Prireditev je podprla tudi skupina Anglist, ki je pod okriljem večgeneracijskega centra Planet generacij na UPI Ljudski univerzi Žalec likovno ustvarjala na temo čebel in poslikav panjskih končnic. Udeleženke so si ogledale še razstavo pobarvank, pokušale sladice ter prisluhnile predstavitvi projekta v angleškem jeziku. Andrej Slonšak je ob kulinaričnem dnevu z naslovom Medene jedi različnih držav za več skupin izvedel kuharske delavnice. Za obiskovalce razstave in medenega dne pa je predstavil posebni sladici z dodatkom medu. Danes sem za vas pripravil carski praženec v kombinaciji z sivkinim sladoledom, katerega vam bom ravno kar pripravil na krožnike. Danes imamo torej malce posebno kombinacijo, a ne, krožniki iz kamna, kjer se ta sladica oziroma ta jed odlično predstavi. A ne. Tako. Projekt financira Evropska unija iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja ter Republika Slovenija iz programa razvoja podeželja. Poglavitni cilji so izmenjava izkušenj, znanj, prenos znanj in implementacija v širšem okolju ter povečanje oziroma izboljšanje socialne vključenosti prebivalstva. Projekt se je začel septembra 2020 in bo trajal do oktobra 2022.